pretekle, se poznava tudi. Jurij Hudolin je svoje prvo literarno delo, pesniško zbirko Če je laž kralj, izdal leta 1991, ko je bil star 18 let in takoj postal ljubljenec literarnega občinstva. Danes je avtor 7 pesniških zbirk in 5 romanov. Najdaljšo pot je naredil Pastorek iz leta 2008, ki je lani doživel že svoj 12. prevod, in sicer v albanščino. Trst Via Ljubljana govori o tragičnem dogodku smrti otroka, ki loči skupno pot para Adriane in Josipa, zgodbo vsakega pa avtor podaja prvoosebno. Delo, kot je pisanje, v bistvu zame, oziroma rekel bom kar ustvarjanje, je v bistvu lov na to, da bi presenetil samega sebe. Ne sme biti lov na to, da bi ustvarjal zaradi tega, ker ustvarjaš. Ustvarjaš zaradi tega, da presenetiš sam svoje delo in moraš imeti tako moč samokritike, da znaš kje prečrtati, kje zavreč. Jurij Hudolin, ki veliko časa preživi v majhni istrski vasi, kjer ustvarja, je roman pisal v letih med 2015 in 2017 v 5 mestih – Grškem, Kalivesu, Prištini, Trstu, Hrvaški Grupiji in v Ljubljani. Jaz sem zadnjih 10 let ogromno potoval zaradi štipendij v tujini in sem enkrat na letališču razmišljal, da bi napisal knjigo, ki bi si jo sam kupil na letališču. To mi nikakor ni uspevalo leta in leta, potem sem se pa nekako tega lotil in zdaj ta rezultat je tukaj. Zdaj, jaz še vedno mislim, da bi si to kupil na letališču. Hudolin je svobodni književnik, ki je nekoč dejal, da je ustvarjalnost edino opravičilo za bivanje. Da vsak bi moral se potruditi za svoje delo, sploh če ga ima rad. Jaz na svoje delo rad in se pač se potrudim. Ne jemljem umetnost kot mesijanstvo, ne jemljem svoje pisanje za to, da mi je kdorkoli kaj dolžen za to, ne jemljem za to, da sem jaz ogrožen na vrsto v Sloveniji, tudi če mi ne dah nobeni dotaciji, da nič bom jaz to počel. Zato sem si umislil tudi njivo, pa še kakšne druge stvari, jaz ne rabim tega. In tudi ne bom stavkal in tudi ne bom imel sovražnih govorov in ne bom nič govoril proti temu, zakaj mi nikdo dal denarja, pa zakaj to nič ni imel, ne vem, zame pripravljeno, zato ker ne rabim tega. Jaz sem to rad in sem se odločil, da bom tako preživel svoje življenje. Jurij Hudolin deluje kot kolumnist in prevajalec in sicer del avtorjev iz nekdanjega jugoslovanskega prostora. Medtem ko nastaja njegovo novo literarno delo, pa bo mogoče vsak petek spremljati njegov vpogled v korejsko družbo, saj bo v času olimpijskih iger za časopis Dnevnik pisal o določenih segmentih tamkajšnjega življenja. Res.